Z veseljem vam sporočamo, da so naši šahisti osvojili nagrado na državnem turnirju in se uvrstili v finale v Madridu. Ej, Ela, jaz imam en problem. Ne znam špansko. Saj imaš španščino v šoli. Samo cele dneve sem igral šah. Kaj pa angleščina? Šah sem igral. Nemščina? Nemško pa znam. Samo Španci ne znajo nemško. Aplikacija obstaja. Hola, señorita. Hola, señorita. Ko smo šli lani s Comeniusom, smo na tej strani kupili letalske karte. Hola, señorita. Pa ti to ja tak se znaš. Kaj pa tode slovnične napake? Pa koga zanimajo vejice? Pomembno je, da se znaš ti pogovarjati. Viš tu? Tu bo. Tu. V toti vitrini bo. Toti. Paše, note. Paše, lepo. Ja. Lepo paše.